Simon je v centru Ljubljane, tako ona divja žival iz vasi je prišla v Ljubljano. Kako se počutiš v Ljubljani? Vsak trenutek lepša, veš. Hudo, ne? Ja, res je lepo. Civilizacija je pa to, ne? Pa trgovin, pa. Avto. Pa semafore, za razliko od Prebolda, v bistvu. Ja. Enega imam v torbici, že si ga zvedel. Moj dragi brat me je danes peljal v civilizacijo. Namreč on je ful ponosno to, da je Ljubljančan, no jaz pa nisem kao, ne? Čeprav sem tukaj cele dneve. Anyway, ne? Šetava se tule popoldne po Ljubljani in no, to je ta mojster genij v zadju. In malo me že kru po želodcu, kot vedno, tako da jaz mislim, da bi v Sašo mogel zdaj nekam peljati, nekaj probati, nekaj dobrega, nekaj sladkega. Danes sem v mali terasi, kjer so me v bistvu počastili s panakoto, ker je taka ful zanimiva panakota in sicer v bistvu je lubenica noter, ok? Lubenica, pire, nekaj novega, jaz se tega še danes, ko nisem spomnil. In nima želatine noter, ker je v bistvu dodan škrob. Tako da jaz bom zdaj tole probil, pol bom dal pa še Simon za probat, pa da vidimo, kjer mu bo bolj všeč. Ful je osvežilna zadeva in no, najprej tole malo pojedo. V bistvu the best zadeva za poletje, kot da bi jedel koktejl pa panakoto v enem. Mene je ful všeč. Lahko bi dal sam še malo vodke, no tako bi bila še boljša. A je dobro. Ej, všeč mi je, ker je ful hladna, ful osvežilna, ni preveč sladka. Ful dobra ideja z lubenico. Jaz bi dal mogoče malo sladkosti z ramen, pa v osnovi, samo da še lubenico. Naj me vse pojesti. No. Lubenice, top sladka. Tole, morate priti probe, se ne hecam. Sašo, hvala, ko si dal. A zdaj mi boš vse pojedal, kaj mada fucker, re. Človek in semafor.